uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite svoj namen uporabiti meditacije kot orodja za zaščito Maxwellove, zato da lahko priča in izpostavi zločine Epsteina ter drugih velikih storilcev otroških zlorab. Sedaj pokličite vijolični plamen iz njegovega primarnega izvora, da med in po meditaciji ustvari zaščitni krog okoli vas.
prosite ga, naj pretvori vse, kar ne služi svetlobi. Predstavljajte si izžarevanje stebra briljantne bele svetlobe iz kozmičnega centralnega sonca. Nato si predstavljajte, kako se ta svetloba porazdeli in potuje do centralnih sonc vseh galaksij tega vesolja. Zatem si predstavljajte, kako ta svetloba vstopi skozi naše galaktično centralno sonce ter potuje po naši galaksiji. Predstavljajte si, kako ta svetloba potem vstopi v naše osončje ter potuje skozi vsa bitja luči znotraj našega sončnega sistema. Nato ta svetloba potuje skozi vsa bitja na planetu Zemlji. Ter potuje tudi preko vašega telesa do središča Zemlje. Predstavljajte si, kako se steber briljantne bele svetlobe spušča v Maxwellovo in ščiti njeno fizično telo pred vsemi poskusi umora.
Sedaj si predstavljajte, kako vijolični plamen zaobjame Maxwellovo in jo ščiti pred vsemi nevarnostmi, zato da lahko priča in izpostavi zločine Epsteina ter drugih velikih storilcev otroških zlorab. Zmaga luči.